Zdravljeni, z vami sem Minka Marija in danes bomo govorili o odpravljanju vzrokov. Veste, da sem razmišljala o tem, kaj je v bistvu tista moja prednost, ali pa tisto, kar je v bistvu res moj talent, s čim lahko najbolj obogatim vaše življenje. Pa razmišljam, ja, saj obvladam vitamine pa hrano, ker sem iskala rešitve na svoje težave. Pa na koncu koncev marsikaj obvladam zaradi tega, ker sem iskala rešitve na svoje težave. Ampak tisto, kar je zame v mojem življenju wow in moj talent, s čimer vam lahko pomagam, je, kako odstraniti vzroke, ki povzročajo neko zadevo. Se pravi, če mi gledamo svoje življenje, bi lahko to primerjali s fotokopijo. In vsakič, ko iz fotokopirnega stroja prileti neka kopija, vzamemo radirko ali pa edix in brišemo in se pritožujemo nad napako. Se pravi, mi moramo iti v original in počistiti pač na originalu tisto, kar povzroča napako. In seveda, ko sem iskala rešitve na svoje težave, recimo ena je bila prekomerna teža in zdaj nimam več težave s prekomerno težo, ampak se mi zdi, da sem do 35. leta non-stop hujšala. Sploh se ne spomnim, kdaj ne bi hujšala. Ali sem hujšala, ali sem se redila in tako naprej. Ampak ko sem prišla do mojih programov, je bil moj program, pač moram se ubiti. In vidim zdaj v moji šoli, ko delamo z ljudmi, in tudi na osebnih svetovanjih, ko delam z ljudmi, koliko ljudi ima program Moram se ubiti s hrano. No, ta stranka, ki je bila včeraj, je bila tako zanimiva, je rekla, da ko se loti hujšanja, ona samo povoha čokolado in je isto, kot da bi jo jedla. In zdaj poslušajte, kje je vzrok za to njen program. V glavnem, vsakič, ko se z možem skregata, zdaj, v bistvu gre že skozi mene neka energija, ker v bistvu odstranjujemo vzroke in ko začne iti skozi mene energija, je v redu. V glavnem, takrat se sproži vijolični žarek očiščenja in takrat enostavno je treba razkužiti prostor. Tukaj imam blagoslovljeno vodo, sveta voda iz Peruja, Palo Santo, se pravi sveti les. Tudi pri meni na spletni trgovini lahko kadila naročite, ker to je eterično polje. In eterično polje nosi zapis vseh naših čustev. In v bistvu naše telo je samo zemljevid naših čustev. Se pravi, če jaz v večjih življenjih predelujem, da sem bila zmeraj zadavljena, da sem zmeraj morala požreti čustva, da sem bila mogoče posiljena in zadavljena. Če sem odraščala v okolju, kjer mi ni bilo dovoljen izražati čustva, imam pa vse verjetnosti ves čas težave z glasom. Lahko moj glas zveni kot počen lonec, tako da imam ves čas monoton glas, tako. Ne vem, poznajte se, pa svoj glas poslušajte. In če svojega glasu enostavno ne morete poslušati, pomeni, da ste tukaj verjetno ranjeni na področju grlene čakre. Ker v osnovi glas bi mogel nam osebno zveneti milo, lepo. Pač, in ko bi slišali svoj glas, bi mogli reči, o, kako lepo. Pač, ne pa da rečemo, sebe ne morem poslušati. Če že sebe ne moreš poslušati, kako te lahko tudi drugi sploh poslušajo? Dajte pomisliti na to. Če že sebe ne moreš slišati, kako pa drugi odreagirajo na tvoj glas? No, v glavnem, to naše eterično telo, to je v bistvu polje energije okrog nas in to naše eterično telo nosi zapis vseh čustev. Vam bom pokazala skico. To je iz knjige, ko imajo čakre žur, tudi čakre pa duše žur, o tem sem pisala v teh dveh zadnjih knjigah, ker v bistvu vedno bolj, kot raziskujem te zadeve, kar mene zanimajo, se seveda vedno bolj ukvarjam s podzavestjo. In zdaj, kako sem prišla do podzavesti? Moja soseda je rekla, veš, si izbrala dobro tržno nišo. To tržna niša. Lahko bi rekla, ja, če gledaš to kot biznis. Ampak jaz to ne gledam kot biznis, zato ker to, kar
sem reševala svoje težave, zdaj vem, da s tem lahko pomagam drugim ljudem. Da s tem, ko sem rešila svoje težave, lahko obogatim življenja drugih ljudi, ne pa tržna niša. A veste, se pravi, jaz to v bistvu živim in delam to, kar, mislim, delam to, kar živim in živim to, kar delam. Se pravi, to eno in isto, to sploh ni ločeno. In a ne, ko razumemo te zadeve, da v osnovi, ko živiš to, kar delaš, takrat ne moreš to gledati kot tržno nišo, ampak gledaš kot poslanstvo. No, iz vzhodne kulture je izraz karma, karma je tisto, kar predeluješ, vzorce, in dharma, dharma je življenjsko poslanstvo. No, enkrat sem šla na, na astrološko karto in dejansko se je v astrološki karti pokazalo, da v osnovi jaz zdaj predelujem ali pa da je čas za mojo dharmo v tem življenju. Se pravi, skozi to, kar predelujem, kažem ljudem pot naprej. Dobro, da ne najdem tega eteričnega telesa tukaj noter v knjigi, ampak ok, mogoče jo bom najdla. No in zdaj, če gledamo eterično telo. Če jaz predelujem, da imamo v eteričnem zapisu težave s videnjem resnice oziroma videti mogoče strah. In dajte preveriti vsi tisti z mišičnim testom, ki imate težave z očmi, ki se vam kar naprej slabša vid, da imate mogoče zapredelati, da strah me je videti, kdo jaz sem. Se pravi, svojo resnico. In moram imeti pokrov čez oči zaradi tega, ker nočem videti resnice. In mogoče se bojim tega, kdo sem. No zdaj pa tisto, bojim tega videti, kdo sem. Lahko, da sem tako velika in veličastna duša in sem si nekoč zaobljubila, da nikdar več ne bom sebi dovolila, da bom to, kar jaz sem. Lahko sem bila pa v večjih življenjih zelo slab človek, ker zaradi tega, ker sem bila tako ranjena, nisem zmogla dela dobro. In je spet povezan s tem, da me je strah videti svojo temo. A veste? In moram pokrivati svoje oči na nek način. In je seveda spet povezan s tem, da se mi slabša vid. Se pravi, naše telo je zemljevid naših čustev. No in zdaj poglejte, to je tale slikca, to je v knjigi, ko imajo duše žur na strani 256. Se pravi, to je zapis naših, vseh naših dobrih del. To je naš višji jaz in tukaj je naš balonček energije in temu se reče Markaba. To je v bistvu 25 metrov okrog nas in tukaj je Kristusova zavest nad nami ali pa naša vest, tudi naš angel, varuh, v glavnem. In tukaj smo mi, center našega zavedanja in naše srce. Se pravi, vsi tisti, ki imate težave s srcem, fizično s srcem, predelujete žalost, strah. Ta del, recimo, kam se nasede, kam se usede strah, je dobesedno tukaj sedež duše. Sedež duše je povezan z timusom. Timus je drobna žleza, ki je tukaj na sredi, prav tukaj noter za prsnico. In timus je inkubator imunskega sistema. Se pravi, kdor ima ta trenutek težave s kašljanjem, s pljuči, s srcem, s špikanjem pri srcu, ali pa da je bil že večkrat na operacijah srca, ima veliko težavo s tem, da pač predela žalost v tem življenju. To je vzrok, ki povzroča na fizičnem nivoju zastajanje energije na srcu. Tudi recimo srce, razočaranje nad življenjem, ali pa sladkorna bolezen, tako, vse ni vreden. Včeraj grem iz trgovine, in pride ven ena babica z vozičkom in res je, ni bilo druga parkirišča in sem parkirala tam, kjer ni bilo označeno. Ampak pride tako, če bi imela v roki brzostrelko, bi me ustrelila. Ampak je streljala z očmi. Dobesedno, jaz vem, da je ona šla v trgovino po svežo kri. Vse veste, tisti, ki delate v trgovinah, pride stranka, ko točno vidiš, da se je prišla napojit z novo energijo, te mora ugrizant. In potem ona gre mimo avtomobila
In sreča eno gospoda, nekaj tako usladno, prijazen, ki te gre na bruhanje. Ne? In točno vidiš, da v bistvu ta gospa je tako močno ranjena vse vnotar, da ne zmore tudi do tujcev biti prijazna. Ker ponavadi do tujcev smo lahko bolj prijazni, kot pa do domačih ljudi doma. Ker doma se pač sprostimo in doma smo lahko taki, kot smo, itak. Ne bojo kar tako odšli, ker nimajo kama, ne? Sploh tisti, ki predelujete določene zadeve. Jaz recimo zase menim, da sem doma glih toliko prijazna kot drugod. Pa če sem prijazen človek. Imam v bistvu bolj s tem težave, da ne znam biti neprijazna takrat, ko bi mogoče mogla komu red pokazati. Da še takrat, ko bi nekomu mogla kaj narediti, sem še kar prijazna. A ne, to je moja šola, da sem za vsako ceno prijazna. Pač, v meni ni hudobija in je pa težko biti hudoben v tem svetu, ki marsikdo pač ni tako dober. A ne? No, v glavnem, lejte, gre se za to, da mi prečistimo to polje naše energije. In da, če imate fizične težave, lih recimo včeraj v moji šoli, smo predelovali karpalni kanal in breme tukaj čez. Bolečine v hrbtenici, tle gor naložen na hrbtu in karpalni kanal. In zadnje sem gledala na internetu neke vaje, nekega fizioterapeuta, ki je kazal, kako preveriš, če imaš karpalni kanal, nekako je obračal roke. Nisem to kot podrobno pogledala, ampak jaz takrat probam, nimam karpalnega kanala, pač vnetega. Zdaj pa, če gledate, da precej delam za računalnikom, ne nazadnje sem zdaj napisala novo knjigo in sem od junija se dela za računalnikom in veste, kaj to pomeni. Ves čas dela to in miška. Dejansko bi človek rekel, ja, normalno se delam za računalnikom, se imam, moram imeti vnet karpalni kanal. Ne. Karpalni kanal se vname, ko se nečesa tako močno oklepaš, svoje službe, varnosti, nekega odnosa, denarja, nekega človeka, da se ti vname vse skupaj. Se pravi, zadej spet čustvo. Seveda, moraš najprej tehnično nahraniti telo in v tem primeru, če imate težave s karpalnim kanalom, če imate vnetja, rabite 1000 mg C vitamina in 1000 mg omega 3. In kaj naj vam rečem? Vesela bom, če boste to pri meni naročili. Pri meni v spletni trgovini srečnoživljenje.si lahko naročite zelo dober vir omega 3, lahko trdim, da je res najboljši, kar se jih da dobiti. Zakaj? Ker imamo poseben postopek čiščenja težkih kovin. To reče se medcelična diferenciacija in v bistvu iz omega 3 to vemo, da je ribje olje iz skuše, tune, inčuna, lososa in tako naprej, v bistvu iz morskih rib, masnih morskih rib in je to poseben postopek, s katerim poberajo ven težke kovine. Vi lahko greste pa kupite neko omega 3, ampak ko greste kupiti, preverite, če ima res postopek čiščenja težkih kovin. Zakaj je to pomembno? Ker te težke kovine, če jih vnašate pač z ribljim oljem, se nanašajo na možgane in vam upočasnijo možgane in potem imate glavobole in na dolgi rok lahko to vodi tudi v avtoimuno bolezen. No, v glavnem, in C vitamin, zakaj trdim, da je ta, ki ga dobite pri meni na spletni strani, res dober? Zato, ker ima noter naravne vire, šipek in acerolo. Naslednja stvar pa ima postopek postopnega izločanja 6 do 8 ur. Se postopoma sprošča v telesu in C vitamin s postopnim izločanjem je dejansko tisti C vitamin, ki vam pomaga pri tem, da se res C vitamin veže v vašem telesu. Tako da, koda za popust je zdravje. Dobite 10% popust. No, v glavnem, to je to. Kakorkoli, v glavnem, če imate težave z vnetjem v vašem telesu, morate dodati omega 3 pa C vitamin. Ravno tako kalcinacija. Ne? Če imate kalcinacijo v sklepu, pomeni, da rabite omega 3 in C vitamin. Ampak druga zadeva, čustveni vzrok, je pa to. Preveč sem si naložila na svoje rame ali pa moram nositi
bremena drugih ljudi. To boste pa zdaj vi preverili z mišičnim testom, če imate ta program. Ali pa naslednja zadeva, moram biti toga. Robot, moram biti robot. Preverite, ker naše telo mora biti gibljivo. In jaz vedem točno, kdaj imam kakšno blokado, zjutraj delam tibetanske vaje. In to je prva zadeva, kar meni pomaga, da sem pretočna, že takoj zjutraj. Ampak točno vem, da če se zjutraj zbudim trda, trda, veste, da te nekaj boli, imam nekaj za ozavestiti. No, vam povem, kaj sem zadnjič ozavestila. Grem na sprehod po noči z našima dvema kužkoma in Tobi, ko je na vrvici, na škužek, nekaj že, bišon, prej smo imeli višavskega terierja, v glavnem, in ko nek spuščen pes pride do njega, začne v njega lajati, ker ima sindrom majhnih psov. No in zdaj tudi, če ima nekdo od vas sindrom majhnih psov, da ima občutek, da je majhen, potem vedno, ko nekdo, ki je avtoriteta, začne na nek način ga napadati. Preverite tudi vi, če imate sindrom majhnih psov v svoji podzavesti. No, v glavnem, naš Tobi vsekakor ima ta sindrom. Druga zadeva pa, prejšnji kuža, naš Lari, višavski terier, je bil enkrat napaden in je bilo tako grozno. En odvezan pes ga je napadel in ga je vihtel po zraku in jaz sem takrat tak stres doživela, ker, a veste, pes je glih tako član družine kot otroci, isto. In zdaj, ko ta pes pride spuščen in začne ovohavati naše pse in Tobi začne renčati proti njemu, jaz dvignem Tobija, to je bilo zdaj par dni nazaj, v bistvu sem se cela začela tresti in proti isto, joj, hvala Bogu so bili sosedovi doma, da so rekli, joj, lahko grem k vam, dajte odgnati tega psa, pač vem, da imam jaz problem. Zdaj pa s čim imam jaz problem? Strah, da me napade divja žival. Ja, prav, ko sem prišla domov, sem sama pri sebi preverila, strah, da me napade divja zver, strah, da me napade volk, strah, da me napade lev. Pa veste, da tukaj glih levov nimamo, a ne? Ampak ja, zapisi preteklih življenj. V enem od preteklih življenj me je napadel lev in mi je otrgal desno nogo in zanimivo, desno nogo imam. Kot otrok sem se poškodovala na desno nogo, bi skoraj izkrvavela, če mi brat ne bi držal pleničko čez steno. Lansko leto v Medžugorju, ne lansko leto, pomladi v Medžugorju, ko smo šli nazaj, sem zvila desno nogo. Že enkrat prej sem zvila desno nogo. V glavnem vedno, kar imam težave, imam z desno nogo. Nikdar z levo, ker imam iz preteklega življenja energijski primanjkljaj na desni nogi. Zdaj pa naslednja stvar. Kaj pa predstavlja desna stran? Desna stran predstavlja naš moški del. Se pravi, jaz zase vem, da sem bolj v ženski polovici in da se učim biti v tej moški polovici, tudi tej, a ne, uravnotežiti moški in ženski pol. In sem toliko let rabila, 25 let rabila, da sem se postavila v to tudi svojo odločno moško plat in da sem rekla določenim odnosom dovolj. Še eno stvar vam zdaj moram povedati. En odnos sem tudi ravno kar zaključila, pač zaključila, ne bom več poslovno sodelovala. In vam moram povedati, katerega. Veste, da sem naredila reklamo za agencijo For Travel in Vlada Balažinca. Z njim ne bom več sodelovala. In moram vam povedati, zakaj. Zato, ker tale Sardinija je izpadla čisto nekaj drugega, kar sem si jaz predstavljala, oziroma tisto, kar sem mislila, da bo. Enostavno ni bilo dober in tudi z njegovo agencijo ne bom več sodelovala. Tako da za vse tiste, ki ste imeli slabo izkušnjo z njim, se vam opravičujem, zato ker vem, da mnogi od mojih, ki ste šli z mano, niste imeli dobre izkušnje. Jaz se vam opravičujem. In zdaj še ena stvar. Jaz sem v ta novi knjigi pišem o tem, kaj pomeni biti kralj, moški, v polni moški energiji in kaj pomeni biti ženska v polni ženski energiji. In pišem, da kraljica prepozna dvornega norčka in si ne dovoli, da bi jo zmanipuliral dvorni norček.
No, kaj se mi je zgodilo? Meni se je zgodilo, da sem šla z. Zdaj, če se bo kdo čutil prizadetega, jaz se opravičujem. Vse podobnosti so zgolj slučaj, ampak vam povem, kako čutim. Jaz čutim tako. Jaz sem šla na kavo z dvornim norčkom, ki je imel na glavi krono. Jaz sem mislila, da imamo opravka s kraljem. Moja šola. Moja šola, a ne, lejte, pač vsi se učimo, a ne, nekaj. In se spet po vsakem takem odnosu, ko nekaj ozavestimo, se vprašamo, kaj se moram naučiti. In kaj je v tem mojem polju, kar povzroča to. Jaz sem ozavestila, kaj. V enem od življenj sem bila njegov sužen, a ne, in v tem življenju dovolj. Sem prerasla to, ne rabim več. Zdaj pa poslušajte, kaj se je zgodilo. Prav na Sardiniji, z eno gospo oziroma z dvema gospema, smo ozavestali prav program s tem gospodom, da predelujeta neko drugo življenje, ko sta bile oprežene v komad, prav tako, vse veste, kaj je komata, ne? Za oprego, za živino, in sta bile opreženi v lesen komad in sta mogle vleči nek pluh po poljih v Indiji za sajenje riža. In normalno je sovraštvo do duše človeka zadaj. In dokler imaš sovraštvo do duše človeka, moraš ozavestiti, kaj imaš za predelati. Prva zadeva, če imate v svoji družini upravka z neko strupeno osebo ali pa imate v podjetju nekoga, ki trosi okrog sebe sam strup, kaj se učite potom te osebe? Kaj je v mojem polju, da to potrebujem to izkušnjo. Se pravi, je v tem mojem polju mogoče zapis sovraštva do duše tega človeka. Mogoče je v tem mojem polju zapis potrebo imam po zlorabi ali pa moram biti sužen. Dokler tega ne počistiš, boš na nek način nekomu sužen. Pač tako je. Ja, to je tisto, s čimer ljudem najbolj pomagam. In ne nazadnje sem sama sebi s tem pomagala, da sem se tako osvobodila na vseh področjih. Sej ne rečem, sem normalno nosi življenje lekcije, tako kot 2 dni nazaj s tem psom in strah pred tem, da me bo napadla divja zver, normalno, da predelujem vzorce. Ampak tisto, kar se jaz naučim, lahko vas učim naprej. In zato pišem knjige in zato snemam YouTube kanal, zato ker vem, da je to tisto, s čimer lahko obogatim vaše življenje. Zapravo ne samo svoje, ampak vaše življenje in življenje mnogih ljudi. Ja. Mislim, da bi vsak mogel najti tisto, s čim lahko obogati življenja drugih ljudi. No, pojmo na prehodu v novo dobo, da vidimo. Prehodu v novo dobo. Smo na prehodu v novo dobo. In ta prehod v novo dobo bo tak, da bomo vsi delali tisto, s čimer bomo obogatili svojim talentom življenja drugih ljudi. Res verjamem v to. Tako globoko sebe verjamem, da prihaja nov čas. In ta nov čas bo lep, ampak res bo lep. In lep bo za vse tiste, ki boste šli v svoje polje in boste počistili svojo temo. Zadnjič mi je ena gospa rekla, da moja zdravilna molitev dekodiranja ne deluje. Ja, ne deluje samo za tiste, ki mislijo, da če bojo eno molitev zmolili, se bojo odrešili vseh grehov iz vseh življenj, vseh smerih časa in prostora. Lejte, nekateri imajo, zdaj bom govorila za druge ljudi, zato ker jaz ne čutim, da spadam tukaj noter, toliko teme v svojem polju, tako kot tista gospa včeraj, ko je prišla iz trgovine, ki samo streljala. To ni moj problem, če ima nekdo toliko teme v svojem polju. To ni moj problem. In ni, da je nekaj narobe z mano ali pa z zdravilno molitvijo dekodiranja ali pa z meditacijam, če ima nekdo v svojem polju tok teme. Ta človek ima velik problem.
Kaj je tisto, kar ne sodi več v vaše življenje? No, dajte pomisliti. Prva misel. Kaj je tisto, kar ne sodi več v tvoje življenje? Vam bom prebrala sporočilo. To je karta 31. Mislim, da se začne tako. Delam prostor novemu. Čakajo me ljubezen, izobilje in radost. Noben razhod ni enostaven. Vsakič, ko se reže popkovina, je bolečina prisotna na obeh stranih. Ko je čas za razhod, naj se zgodi. Varna sem tukaj in zdaj. In dovoljujem, da me voda očisti. Dovoljujem, da vsi strupi odidejo. Voda očisti me. Se pravi, pejte več kot v vodo. Dajte si narediti slano kopel. Dajte pit več vode. Dajte pit zeleno. Naredite si sok iz zelene. Vsi strupi na telesni, čustveni in duševni ravni očistite se z močjo in pretočnostjo vode. Ne potrebujem vas več. Moje telo se polni z vibracijo ljubezni in nežnosti. Čas je, da postavim sebe na prvo mesto. Pejte po blagoslovljeno vodo in očistite energetsko polje okrog sebe, ker pač blagoslovljena voda nosi zapis molitve. In vsi tisti, ki naredite tako, cerkev. Ja, sorry, kaj imate pa s cerkvijo za počistati? Imate pa že zamero do cerkve, do župnikov, mogoče ste bili pa vi nekoč v enem življenju župnik, ki je zlorabljal otroke in imate v tem življenju tako, vsi župniki so prasti, vsi župniki so taki, kar absolutno ni res. Poglejte, Martina Goloba in mnoge duhovnike, ki delajo strastjo za to, kar delajo. Sploh ni res, da so vsi pokvarjeni. Če pa vi vidite same pokvarjene, imate pa v svojem zapisu nekaj, kar je pokvarjenega, zato, ker predelujete cerkveno zlorabo, ali pa ste bili vi tisti, ki ste bili cerkvena zloraba. In pogumno se odločajte za sebe. Podpirajo te vse vesolne sile. Roža življenja. Roža življenja. Celovitost. V vseh kulturah, v vseh verah obstaja roža življenja. Prav je, da se postaviš za sebe. Dovoljeno je, da si močna, da si močan. Svojo moč lahko izražaš na ljubeč način. Sledi sporočilom, namigom, znamenjem, ki te vodijo naprej. Varna si tukaj in zdaj. Odpirajo se ti nove poti, sposobnosti in nove energije. Kaj lahko še za konc rečem? Amen. Tako je. Amen je beseda, tako je. V vseh smerih časa in prostora. Tako da uživajte, se dobro vam želim in ja, čas je za novo energijo. Zdaj le, proti 1. novembru, ja, so zanimive energije, ampak čas je, da pokukate v temen del svoje duše in da to počiste. Uživajte, vse dobro vam želim. In ja, naj se v vašem življenju zgodi Božji blagoslov.